Tudi tokrat smo, dragi gledalke in gledalci, zavili v koprsko pristanišče in si pobliže ogledali aktivnosti na avtomobilskem terminalu, ki velja za enega uspešnejših v Luki Koper. Ko je poveljnik vlačilca Sirijo Oswald Koren za ukazo izplovitev, so se urini kazalci že pomaknili čez 8 uro. V prelepem sončnem jutru smo gladko rezali valove v mirnem morju in pluli naproti trajektni ladji malteškega ladjarja. Ta ni sodila med največje, zato so se v družbi Adria Tow, ki ima v pristanišču koncesijsko pogodbo za vleko ladje, odločili, da na morje pošljajo le najmanjšega od 5 vlačilcev v lasti družbe. Kmalu smo bili ob boku trajekta in mu previdno sledili v prvi kanal luškega akvatorija. Za izkušene morske mačke rutina, ob kateri pa opreznost nikoli ni odveč. Najtežji so manevri, recimo v oteženih pogojih, kakšno nepredvidljivo slabo vreme. Težke so kakšne majhne barke, ki treba biti zelo nežen. Drugače, z dobro tehniko se da vse narediti. No, ampak recimo, kako poteka postopek? Kakšna je vloga vlačilcev? Kdo je tisti, ki dejansko poveljuje celemu postopku? Kakšna je vaša avtonomija? Kdo odloča o tem, kako se bo ladjo pripeljalo v pristanišče? Ja, cel postopek vodi pilot. On je vezni člen med barko in obalo. Ne? On razporeja vlačilce, dirigira tempo priveza, kontaktira z nami, s privezovalci, s poveljnikom na ladji. Pač pilot je to, koordinator vsega postopka. V slabe pol ure je bila ladja privezana ob bok pomola. Privezovalci delujejo usklajeno s posadko na ladji. Vsi so na svojih mestih tam, kjer morajo biti. Ja, sam proces vplutja je precej definiran in urejen proces. Je na osnovi izdelanega plana pilotaže, ki vsebuje najrazličnejše informacije in vseh udeležencev, ki sodelujejo v tem procesu, od pilotov, vlačilcev, privezovalcev. Kasneje oblasti, ki upravijo svoje pristojnosti, znotraj pristanišča pa se dejavnosti začnejo na osnovi nekih najav, na osnovi naročil. Ladja Sea Amazon je v Koper pripeljala le 120 avtomobilov, 800 pa jih je iz koprskega pristanišča odpeljala. Tovorni promet namreč tu, podobno kot v večini pristanišč, poteka v obeh smerih. Za Luko Koper so avtomobili eden pomembnejših tovorov, ki tudi v sedanjem obdobju krize narašča. Lani smo imeli rast 19%, smo nekako raztovorili okoli 446 tisoč avtov. Letos bomo napram lani zrasli za okoli 9%, torej do konca leta nameravamo pretovoriti 485 tisoč avtov. Delamo na tudi novih povezavah, ne? Predvsem rad bi omenil tukaj novo povezavo skupaj z Swiss Shipping Lineom za zahodno obalo Afrike. Gre za posel z novimi ali pa tudi rabljenimi avtomobili, to je tržna niša dejansko še vedno. Ja, to je nova tržna niša, gre predvsem za posel z rabljenimi avtomobili, ampak tudi z novimi. Luka Koper je med jadranskimi pristanišči po pretovoru avtomobilu na prvem mestu, v Sredozemlju pa zaostaja le za Barcelono in Livorno. Koprčani so v zadnjih dveh letih po številu pretovarjenih avtomobilov prehiteli tudi grški Pirej. No, danes je kvaliteta, bom rekel, ključnega pomena. Vse stranke težijo v bistvu k zmanjševanju poškodb, kajti vsaka poškodba šteje. Ne? Za stranko kot kupca pa je najpomembnejše, da dobi avto v nepoškodovanem stanju, torej novem. Ne? Na tej ladji bomo raztovorili okoli 150 avtov in utovorili bomo okoli 800 avtov. Ne? To pomeni, da bomo planirali 30 do 40 ljudi. Koliko časa pa traja ta postopek pretovora pri takšni količini avtomobilov? Pri takšni količini avtomobilov nekje pretovor traja približno 130 do 150 vozil na uro. Delo mora potekati hitro, brez nepotrebnih postankov in zapletov, a čisto brez težav vselej vendarle ne gre. Nekajkrat letno, na primer, pride tudi do manjših trkov, ki jim še največkrat botrujejo napake voznikov. Prihaja predvsem do poškodb kot v normalnem prometu, zaradi nepozljivosti voznikov, zaradi prehitre vožnje, zaradi nepozljivosti, slabega vremena, recimo pomemben faktor, ki vpliva tudi je slaba vidljivost, to pomeni po noči, in na ladji, ladje so oske in je, bom rekel, zelo težko obračati avto na ladji, tako da največ poškodb v bistvu pride na ladji med raztovorom. So pa to manjše praske, manjše poškodbe.
Avtomobilski terminal koprskega pristanišča naj bi po napovedih ob dobrem vodenju še naprej rastel. Številke kažejo, da bodo v Kopru leta 2030 pretovorili okrog 800 tisoč avtomobilov ali skoraj enkrat več kot v letošnjem letu. Vprašanje pa je, kako jih bodo izali v Koper pripeljali, saj o drugem železniškem tiru do Divače, ki je predpogoj za takšne količine pretovora, ni ne duha, ne sluha.